Dobar dan, spoštovane svetnice in svetniki, spoštovani predstavniki občinske uprave, gostje, predstavniki sedme sile in pa vsi ostali prisotni, lepo pozdravljeni in pa dobrodošli na 12. seji občinskega sveta. Preden začnemo, vas prosim, da ugotovimo sklepčnost in pritisnete zeleno tipko. Glasovanje poteka. Glasovanje. Preverjanje prisotnosti. V dvorani vas je prisotnih 27 svetnic in svetnikov, od 29 članic in članov, torej ugotavljam, da je zbor sklepčen in da lahko začnemo z delom. Ugotavljam, da smo sklepčni. Prosim, če izklopite mobilne telefone. Rojstni dan so od prejšnje seje praznovali magister Ema Rode, dr. Rok Novak, Bojana Pančur, Natalija Brlec, Alenka Jevšnik, Aleš Lipičnik, Jožef Galičič in pa Miha Resnik. Vse najboljše, vsem skupaj. Pa župan, ja, tako da. Tako da, če bomo ta prav cajt zaključili, lahko pa še gremo na en sok nekam. Dobro, prehajamo na potrditev zapisnika 11. seje z dne 26. junija 2024. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 12. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne, potem prehajamo na glasovanje o naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik 11. seje občinskega sveta z dne 26. junija 2024. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje, za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je zapisnik sprejet in prehajamo še na potrditev zapisnika 6. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 12. julija 24. do 14. ure do 15. julija do 14. ure. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 12. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne, potem prehajamo na glasovanje v naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik 6. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 12. julija 24 do 14. ure do 15. julija 24 do 14. ure. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 25 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je zapisnik sprejet in prehajamo še na potrditev zapisnika 7. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 27. avgusta 24 do 14. ure do 29. avgusta 24 do 14. ure. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 12. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne, potem prehajamo na glasovanje o naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik 7. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 27. avgusta 24 od 14. ure do 29. avgusta 24 do 14. ure. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje, za je glasovalo 24 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je tudi ta zapisnik sprejet in prehajamo še na potrditev zapisnika 8. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 17. septembra do 12. ure do 19. septembra do 12. ure. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 12. Ima kdo pripombo? Ne, potem prehajamo na glasovanje v naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik 8. dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 17. septembra 24 do od 12. ure do 19. septembra 24 do 12. ure. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 24 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je tudi ta zapisnik sprejet in prehajamo na dnevni red. Predlog dnevnega reda je objavljen v gradivu številka 12. Ima kdo predlog za razširitev? Ja, besedo ima gospod Timotej Štritov, izvolite. Ja, dobro dan in hvala. Torej, predlaga se razširitev dnevnega reda z novo tretjo točko, ostale pa se pri tem ustrezno preštevilčijo in sicer za namen potrditve dokumenta identifikacije investicijskega projekta, torej DIP za rekonstrukcijo vodovoda spodnje stranje Stahovica in sicer za namen prijave na sredstva dogovora za razvoj regij, torej za pridobitev sredstev za rekonstrukcijo oziroma obnovo
transportnega oziroma glavnega vodovoda, tokrat na odseku od uvoza za Stovnik do zajetja Ivarje. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Ne. Potem prihajamo na glasovanje glede te razširitve. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 29 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je razširitev potrjena. Ima še kdo predlog za hitri ali pa skrajšan postopek? Ja, besedo ima Sanja Peklar. Pozdravljeni. Ker gre za manj zahtevne spremembe in dopolnitve odloka o ureditvi cestnega prometa in prometni ureditvi javnih površin na območju občine Kamnik, se v skladu s 140. Členom poslovnika predlaga, da občinski svet odlok obravnava in sprejme po skrajšanem postopku. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Ne. Prihajamo na glasovanje glede skrajšanega postopka. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 25 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je predlog sprejet. Ima še kdo predlog za hitri oziroma skrajšan postopek? Ja, še enkrat Sanja Peklar, izvoli. Ravno tako velja za predlog sprememb odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o javnem redu na območju Velike planine. Ker gre za manj zahtevne spremembe, predlagamo, da ga občinski svet obravnava in sprejme po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Ne. Potem glasujemo še v tem predlogu za skrajšani postopek. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 26 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je tudi ta predlog sprejet. Ima kdo predlog za umik? Spremembo vrstnega reda točk? Ne. Potem pa prehajamo na glasovanje o dnevnem redu v celoti. Torej, občinski svet sprejme dnevni red 12. seje občinskega sveta. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je dnevni red sprejet.